V tem videu ti želim predstaviti set štampilk mešani napisi, v katerem dobiš ogromno čudovitih napisov za različne priložnosti in sami napisi se glasijo: lepe praznike, vabilo, čestitke, hvala, vse najboljše, vesele praznike, srečno, vesel božič in srečno novo leto, iskreno sožalje in pa še napis ročno delo. Pa se lotimo kar izdelave same voščinice, kjer bom eno izmed štempilk uporabila. Najprej sem s pomočjo tele stencil šablonice izdelala ozadje v rumeni barvi in sicer sem uporabila dva odtenka rumene distres blazinice ter na to vse skupaj še senčila z svetlejšo rumeno distres blazinico, zato da je sam papirček prišel lepo rumenkast in ni imel bele podlage oziroma belega negativnega dela. Na to pa sem najprej otisnila sam napis vse najboljše in da sem točno vedela, kam ga otisniti, sem si najprej za mušter postavila samo šablonico, katero bom kasneje prilepila na sam papirček, oziroma ne šablonico, ampak izrezek, katerega sem izrezala s pomočjo memory box šablonice iz črnega papirja in sam izrezek prilepim kar z obojestranskim lepilnim trakom, ker gre tako najhitreje in pa tudi sam izrezek se bo zelo lepo prilepil in se mi ne bo nagubal, kot če bi ga prilepila s tekočim lepilom. Izrezek poravnam in ker je malce prevelik od samega papirčka, ki ga bomo potem prilepili na osnovo za voščilnico, odvečni del enostavno samo odrežem s škarjami. To pa najlažje storiš tako, da škarje položiš ob rob papirčka in obrežeš. Za pikico na i pa sem s prozornim vinkom stela markerjem pobarvala še nekaj zvezdic, tako da se zelo lepo svetijo in nam dajo učinek svetlečega neba. Tako, to je voščinica za danes in pa predstavitev seta mešani napisi. Jaz upam, da ti je predstavitev všeč in lepo vabljena k ogledu tudi ostalih predstavitev. Do naslednjič pa se me kar se da lepo. Čau, čau!